kot je nekaj prej omenila, pravzaprav poznava veliko ljudi, a ne, njihove izdelke. In, mislim, meni je všeč, pravzaprav, če me nekaj na nekoga spomne, ki mi je pri srcu. Ne. Tako da, mava pa, tako kot smo že prej rekli, zelo veliko svojih stvari, a ne, ker nekako so uporabljene. Testi niso rater ali pa so tako fini, da jih imamo, a ne, tako da. Mislim, vsega pa tako moš imeti. Sigurno bi imel več, tudi, mislim, jaz bi velikrat imam željo, da bi kaj kupila, ne, sam, če, potem je pa tukaj prostor doma, ne. To pač, meni se zdi, da to moraš uporabljati, ne, sam, da imaš na policiji, kjer se prah nabira, ne. No. Pa še v bistvu tako, no. Mene pravzaprav, spomne, mislim, zanima me tehnični razvoj, ne, ali pa tehnologija dela, ne. Tako da tist mi je mogoče malo bolj me prevzame, no. V bistvu zbuja moja pozornost, ne. Ja, mene pa čisto, če vidim, pa mi je všeč. Ja. Tako da ne bi mogla reči, da je... Da je kakšen... Greva pa v bistvu zelo rada, tako kak smo na kakšnih razstavah, pa na sejmih, kjer imajo v bistvu... Pač pa spoznaš kakšne nove, ker že ogromno ljudi poznava in veva, ne, kaj kdo dela, ne. Vsake toliko časa se pa potem najde tudi kaj novega, kaj te potem... sam jaz osebno ne moram reči, da mi je nekaj... Enkrat mi je to všeč, enkrat, ne, tako da zdaj sem na sivi barvi, moji. Prej je bila turkizna, tako da... Lasna. To se malo spreminjajo, ne, tudi te... okus se, mislim, okus, ja. Naklonjenost se tudi malo spreminja. Ne? Moram pa reči, da so mi pa všeč, da mi je pa bila všeč kakšna skodelca zelo, ampak jo, pa sem jo kupila, pa jo ne uporabljam, ker mi je predebela. Vem, da vzamem iz omare tisto, ki je tanjša. Gre, prav preložim vse, da pridem do druge. Tako da recimo talja mi je zelo, to ni najna, ta je zvrtena, je čistenka, ne. Talja mi je čist, ta mi je zelo všeč. Tudi velikrat vzamem tukaj, ker imam pač tukaj za čaj. To imam jaz vsak dan v roki, tudi tukaj, ne. Boštjan ima tisto le malo skodelico. Ja, moja je tale. Najljubša tale. S tem se dan začne, me spremlja tekom celega dneva. Lahko se s tem dan tudi konča, ne, espresso. Je edina, ker jo je Nika naredila prav posebej zame.